razmišljate o prenovi strehe, adaptaciji, novogradnji, podjetje Ahi Roofing vam nudi izredno kvalitetno strešno kritino Žerad. Kritina je izredno trdna, odporna na točo, odporna na veter in seveda izredno lahka. Strešniki so enostavni za vgradnjo, zato jih krovci izredno radi montiramo. Strešnike Žerad je možno graditi tudi preko katerekoli druge kritine, predvsem tegole. Prav zaradi tega lahko prihranimo čas in seveda tudi denar. Zadovoljstvo ogromno izvedenih objektov naših strank je porok, da se boste odločili za pravo streho. Torej, vaša izbira, naj bo strešna kritina Žerad, kralj med strehami.